Pozdravljeni, nahajam se v prostorih mestne občine Maribor, kjer bom imel kmalu intervju z županem Sašom Arsenovićem. Vprašanje je veliko. Zanimalo me bo, kako vidi rešitev za izhod iz politične krize, ali po klofuti Svobode in SDS-a s Kanglerjem še vidi možnost za kakšno koalicijo, kako bo zaprl proračun ali še vztraja pri podražitvah. Predvsem je na razumski strani bila težko razumljena, ker mislim, da vsi dobro vedo, da je cene treba prilagoditi. Mi smo ogromno naporo vložili tudi v sodelovanju z mestnimi svetniki in naredili velike analize na področju celotne Slovenije, kar da bi te naše cene bile čim bolj sprejemljive, primerljive z drugimi, ne glede na procente, ker ti procenti so višji zato, ker v letu 2021-2022 nismo poviševali cen vrtca in zato se zdaj tista številka tako visoka, kaj šele, če govorimo o KKŽ, ki ni obvezna javna gospodarska služba. In se povedala, da je to bilo nekaj, kar ni bilo na strani razuma, ampak na strani verjetno kazanja mišic, kar je seveda v politiki legitimno, je pa definitivno proti razvoju tega mesta, za katerega smo si v prejšnjem mandatu ne samo prizadevali, ampak tudi dosti naredili. In večina tistih, ki je k temu prispevala, tudi sedi še vedno v mestnem svetu, nekaj pa novih. Nekaj vprašanj smo dobili tudi v Facebook skupini Moj Maribor. Z županom se bova pogovarjala tudi širše, kakšen je njegov pogled na številne reforme, ki jih pripravlja vlada Roberta Goloba, kaj je šlo narobe pri Magni in zakaj je podpisal pismo Ustavite vojno, ki je naletelo kar na nekaj kritik. Intervju bo objavljen v sobotni prilogi Večera in v soboto na spletni strani Večera. Zanimivo branje bo.